Boš videl, kaj dela Dolenc, je del besedila slovenske ljudske pesmi So ptičice zbrane. Skladbo je mogoče najti v izvedbi različnih zasedb. Leta 1957 jo je posnel tudi trio Avgusta Stanka s pevcema Danico, Filipčič in Francem Korenom. Pesem pa je bila osnova za serijo koncertov, ki jih je ansambl Lojzeta Slaka s prijatelji več let zapored organiziral v Novem mestu in okolici. Z današnjega vidika gre za tematski koncert, ki so se ga posluževali mnogi ansambli pozneje. Najbolj so ga najbrž izpilili Modrijani s svojo Nočjo Modrijanov. Boš videl, kaj dela Dolenc je bil prvotno predstavljen leta 1992 in takrat ga je prek TV zaslonov videla vsa Slovenija. Na to so sledile tematske verzije koncertov, ki so bile vse zelo odmevne. Zvrstile so se teme, kot so bile Kmečka ohcet, Na Martinovo, Jožefovo, Božični večer, Med lovci, Na Silvestrovo, Med gasilci in še nekatere druge. Zadnja prireditev s tem naslovom pa je bila izvedena po Slakovi smrti leta 2015 in je bila posvečena 50-letnici Slakove glasbe. Prireditev je bila vedno zelo odmevna in izjemno obiskana. Predstavlja enega izmed lepših zgodovinskih biserov v domači glasbi. Kot skoraj vse stvari, pod katere se je podpisal Lojze Slak.